Pišejo pred več kot tisoč leti, takrat, ko so naši pravedi prišli iz širokih ravnic, iz Karpatov in se razvili po tej zemlji. Morda ni bilo vse tako, kot je zapisal pisatelj in kot ga bomo prikazali mi. Toda vedno so živeli taki ljudje, kot je bilo v tej igri, in če so hoteli živeti v prostosti, so se morali za njo bojevati. Toda ne samo o bojih, tudi o ljudih, ki za te boje bili, govori naša povest. Pripoveduje o sovraštvih, ki so imeli vojne obrati, in o ljubezni, ki so vojne poravnavale in ohranjale Rod. Rod pa je živel in se bojil za tisto, kar se mu vse odtrgnil, za svobodo. Kaj bi hotel je živeti pod svobodnim soncem. Daš Bog mogočni, ki odpiraš roke in seješ setve in polniš hrame, ki plodiš črede ovac in pitaš goved. Zahvaljen, zahvaljen, oveles, ki čuvaš pašnike, so ratke poteptan in črede so proste. Hvala tebi, Perun, ki si sprožil strelo in grom sovraga, ukrotil bese in nadel vrbo rani, da nam je prizanesla. Svetovit, ki gledaš z enim očesom po vsej zemlji, pokazal si nam sovražnika, da so ga ozrle naše strelice, ga zadela kopja in mu naše sekire nasklale glavo. Hvala vam, o bogovi, hvala za zmago nad sovragom. Junaki ste, mladci, najstarejši starevšine ne pomnijo takšne zmage nad Bizantinci, kot je bila ta. Perun je bil z nami. In Istok, ki nas je vodil, je junak. Čula sem v gradišu med devojkami, da je tudi Rado, sin starešine Rado, gosta junak. In jaz sem čul govoriti, mlace, da je ljubilica, čiji starost je svaruna, lepa kot rosa, ki se vanje ujame jutra in sonce. Zares. Da ga ni mlaca, ki se ne bi ozrl za njenimi zlatimi lasmi. Zares. Toda nihče si ne upa ozirati se za njo, kaj ti ljubilica ljubi mlaca, ki že pripravljajo dnišče, kamor jo bo popeljal, ko spet pride Devana in ozelenijo ravnice. Rado. Rado, v gradišče so prišli, da pirujejo z nami. Z njimi je njihov glavar, Tunjuš. Trepečeš ljubilica. Že dvakrat me je zasnubil in komaj sem se ga obranila. Ne bo te več snubil, ko pojdeš v gradišče mojega očeta. Bojim se ga, Rado. Huna, Tunjuša. Ničesar ti ne bo storil ljubilica. Ne bo se hotel zameriti tvojemu očetu. Svarun je mogočen in Tunjuš ne bo hotel imeti tako mogočnega sovražnika. Zaklel se je, da me hoče za ženo. Kako moraš to vedeti? Tako je povedal Rado van. In ti Rado van odrjaneš, pevcu, ki se zlaže hitreje, ko sprožim jaz puščico in nastavim ovo na tetivo. Draži te je stari veseljak. Kdo ve, kje je sedaj, ko se je začel boj, je izginil, kot bi se ni zemlji vdrl. Na gradišču je bil, če pev je na okopih in si pulil brado. Hej, Rado Vane, zakaj si tiče v gradišču? Šel bi z nami, pa bi godal, ko so mi kovali Bizantince. Zahvali Devano, da se nisi rodil 10 let prej. Tvoje čeljustenje bi povezil plunko, mojo dragoceno plunko na tvoje črpinje, da bi ne ganil z jezikom. Tako pa si mlad in predrzen kako žrebec. Rado van ti odpušča. Pa bi opasal meč, skril plunko k dekletom in jo udaril z nami. A nisem jo udaril z vami, to je res. Ali res je tudi, da tako tujenje, zavedno gluši moja ušesa. Kdo bi mi potem ubiral strune? Morda ti? Še srebotna trta prenežna za tvoja volovska ušesa. Kdo bi redil Radovana, če bi ne mogel s plunko po svetu? Ti ga, ne? Ti še kozjega mleka nimaš pokvekati taka. Kaj si pa delal v gradišču, ko smo se mi bili z Bizantinci? Dekleto je bilo! Ko malo vredne, da bi se obešale na moje stare kosti, pa še malo ne. Pa si zadnjič lagal, da je sama carica rekla, kako si lep. Bizantinska
bila carica, pa je modra ženska tepka ti medena. In pa tisto je bilo še pred leti, ko nisem imel razoranega čela in gosjega perja v bradi. Ej, da bi bil Bizantinec potrkal na gradišča, to bi rad van tekel šume, kakor jaz med jaz. Daj sem bežal. Pa ti povej, ali nisem noč in dan čepel na okopih in stražil gradišče kako ris? Čepel, že čepel, Radovar, pa si se tresel. Seveda sem se tresel od poželenja, da bi pokazal svetu, kak junak je godec Radovanče sila. Daj, Radovan, zaigraj nam zaigraj. Medtem pa starešine zborujejo tam pri ognju. Svarun me bo podkrepelil, da bojo pokale moje stare kosti. Pa gremo na ravnico, da nas ne bodo slišali starešine. Da, pojdimo. Radovan ne igra, dokler si ne odrgne prsto do kosti in pri tem umre od žeje. Prinesemo ti medice, Radovan, poln vrč. Napiješ se je, da se ti bo cedila po brade. Medice. To vina ni, pa naj bo. Pa se tako niste za drugog na svetu, ko za ples. Hoppa! Može, starešine, slavni bojevniki, končana je vojna in ni končana. Sovratke poteptani in sije nam svabatno sonce. Hvala, Perunu. A pravim vam, vojna ni končana. Pobili smo eno bizantinsko vojsko. Toda še preži sovrak za Dunav. Zastavili smo prug. Brazda je široko zazevana. Torej, bratje, naprej. Pojdimo samo po drobtinico hleba, ki nam je leta in leta je val Bizanc. Zima je leto še daleč. Udarimo v deželo sovrako. Povrnemo si, kar nam je bilo nagrabljenega. To je misel vašega staroste, ki ste ga sami izvolili, da hodi na stara leta pred vami in se vojuje z vami. Pol hlapcev mi je padlo v sedanjem boju. In dva sinova mi ležita na polju. Pa pravi, sebe še imam. In še dva sina. In vsi naj pademo, če je treba. Samo da se mahčujemo in izterjamo dolg. Modro govoriš, vele gost. Izterjajmo dolg. Ja, in poginemo pri tem. Bratje naši Antije, više od nas živite. In res niste toliko trpeli kot Bizantinci kot mi. Tudi, če hočete biti varni. Zidajte zid pred seboj. Zid smo mi, vaši bratje. Primaknite čvrste kamne k skupnemu zidu, da boste mirno spali s svojimi družinami in varno pasli svoje ovce. Bratje Sloveni, zima leži pred urmi in zasači nas tam v gorah. Ne izkušajmo bogov. Dovolj smo nam dali to pot. Vrnimo se mirno domov do pomladi. Se zberemo in udarimo na jug. Starišine, rodu Anton, ne spomladi. Zdaj je čas, da udarimo čez Dunavo. Pobili smo sovražnikovo vojsko težkem boju. Zdaj ni nikogar, ki bi nam stal na poti maščevanja. Ni modr, dor si zakolje jadnega speče, potem pa ga pusti in odide z lačnim želucem. Mi se hočemo do sita najesti. Volk je govoril prav. Mi ne prosimo plačila. Če bi ga bili iskali, je govoril ob, bi bili dobili britko plačilo z obeh zime. Zato se mi vrnemo. Daleč je naš dom. Zato bodimo modri. In ne tako kot tisti, ki še sit jedel in pri tem poginil. Lepo je, da želite domov. Tudi vedite, da nikdar več ne bo take prilike kot zdaj. Nikdar več se ne bi tako lahko zavedno otresli Bizantinca, kot bi se jih zdaj. Zato mi udarimo v bizantinske dežele. In koga ni strah, bo šel z nami. Strah? Pazi na svoje besede, starešina vele gost. Ne boš nam očital strahu! Mirujte, ali smo otroci. Mirujmo. Kako veleva svobodni bože? Kakor hlapce. Uporniki! Bojezljivci. Kaj pravi? Pa čemu ne sloga? Poglejte, može ljudu Anko. Ko bi poprašali vojsko, bi morda marsikdo hato, da na lahek način več pridobi v mesecu, kot jim postori čreda in goved leto in dan. Poprašajmo jih. Povprašajmo vojsko. To naj velja, če bo kaj izdalo. Zato se skleni po sve do jutre.
Tvoje lice je tožno. Kakšen je bil posvet, da si povesi glavo? Istah. Pomni, da Slovene bo srečen, kar ni služen. Oblaki se razprostejo čez njegovo svobodno, ne bo tako gosti, da ga ne predre več luč vesela. Če hočemo braniti svoje meje, se moramo naučiti vojskovanje po bizantinsko. Pri Perunu, kako se bojujejo bizantinci. Pozdravljen, Svarun! Pozdravljen. Največji junak si, Svarun. Največji junak, ker si zmagal bizantince. To ti pravim jaz, Tunjuš, potomec kralja Atide. In dobro medico imaš, Svarun. Dobro medico. Ne vas čuji z njim. Naši dosti jeste. Pirujte z nami. Saj, kar imamo mi, tega ne pogrešite. Saj dovoliš, da prenočijo mojih taborov. Jutri krenemo dalje. Krenete? Ka? Bizanc, da nalažem carja, da dobim denarja. Zdražim se mu, da so bizantinske meje v nevarnosti, da se dvigajo Sloveni in Antije. Pa brž nasuje zlata in srebra in moleduje. Tunjuš, plačaj na, pomiri jih na srebra in zlata. Kaj ste miš vame, mladec? Gre z menoj? Lep sin, močan, car te rad zame vojake. Oče, naučil bi se vojskovanje po bizantinsko. Ves rob bi bil koristil tega. 9 sinov mi je padlo boj z bizantinci. I zdaj ne bi pustil tebe, poslednjega bizantince mu žrelo. Nikamor ne pojdeš. To da oče. Nikamor sem rekel. Poišči ljubinice, ne prinese glavarjo medica. Ni prav glavar, da mu mišaš mlado glavo. Poprosti, starosta, šalil sem se. Pravi imaš, da ga ne pustiš Bizanc? Zvedel bi car, da je pobijal njegove vojake, pa bi ga prodal za sužnja. Starostinemu sinu se je spodobila čuva domače gradišče. Toda, hčer Svarun, hčer boš pa moral dati v doma. Dal. Rado sin starešine rado gosta je zaslužil. I njegovo. Rado je junak. In ljubita se. Rado, ja pa kaj bo njemu lepotica? Meč ima in konja. Jaz jo napravim za kraljico. Z menoj bo vladala Hunom. Pozabi to, glavar. 300 konti dam za njo. Pomisli, Svarun, 300 kon. In moja prva žena bo. Vse druge bom spodil. Pozabi to, sem rekel. Nekali prijateljstva med Sloveni in Huni. Obljubljena je Rado in njegova bo. 300 kon in čredo, vac. Še nikdar ni nihče toliko dal za starostino hčer. Pa kaj govorim o veter? Kaj so moje besede sapa, ki zaveja čez polje ni zgine? Rekel sem ti, da ljubinice ne dam, ker ne bom snedel rado dane besede. In rekel sem ti, da ne sej razdora med tvoj in moj rod svojo trmasto glavo. In vendar bo moja, rečem ti, pa če bi jo moral silo. Naš gosti. In postregli te bomo, kot se gosto spodobi. Poprosti, šalil sem se in pozabi, spil sem preveč tvoje medice. Trikrat si mi že prišel zahteva po ljubinici in trikrat sem te moral odbiti. Upam, da je bilo danes poslednjič. Postrezi si, naš gost si. Pozdravljen. Pa še kako si bom postregal? Videl boš on, stari. Do smrti ti bo žal, da si me danes odbil. Maščeval se ti bom, da bo pomnil ves tvoj rod. Radova, tako sam. Vprašal bi te važnih reči. Vprašaj. Ti greš Bizanc? V Bizanc? Pri tej divjaki mi ni za biti. Raztrgali so mi strune v oko dlakih sreče. In zdaj na jesen bo Bizancu prijetno in veselo. Igre bodo, velike igre. Pa tekmovanje v cirkusu. Pa vina. Sladkega grškega vina, ej, v Bizant. Ali ne vzameš seboj? Kaj? Če me vzameš seboj?
Sin Svrul, budi modri i ne mori. Za te, za sina starosta je dom. Za me, god sam. Potepanje križem sveta. I vendar pojdem. Jer hoćem. Jer moram. Ne govori neumnosti. Ostani doma i ne obijaj sivega očeta. Ker misli, da si zdaj jedini sin. Prav za to moram, Bizanc. Pa šetek te je zavezal na vrh in zadavil tvoj pamet. Radovan, bodi usmiljen. Zajme me se boj. Norec je kakor voda. Samo naprej in nazaj nikoli. Pa razodeni kaka slate vleče na pot. Rad bi se naučil vojskovanja po bizantinsko. Po bizantinsko? Pa sve znaš po slovensko, mladec. Ali bizantinci znajo to bolje. Naučim se tega od njih, na to naučim vojskovanja Slovene. Rečem, lepa je tvoja misel. Vzeli bi te vojsko, junak si. Toda vedi, da tuje najemnike pošiljajo prve boj in bi se le težko kdaj vrnil živ. Perun me bo čuval. Perun. Očka, prosim, misli, da tvoj oče umre od žalosti. Ne umre. 9 sinov je padlo, pa ni umrl. Morda. Morda te pa išče sreča. Dobro. Vzamem te seboj. In ko prvi krat danes za nogo za mano, tedaj si moj sin, razumeš? Tvoj sin, očka. Obleci prtneno haljo, pa kožuhček zami seboj. V gorah ne bo zeblo. Dolga je pot do Bizanca. Toda prebila se bova. Bova, očka. Ti boš godel, jaz bom pil in še pred zimo prideva Bizanc. Orožja ne jemni seboj, le nož skrij za pas. Včasih se potrebuje. Tudi dva konja vzame. Ne smeš. Pevci in godci hodijo peš. Pa tudi, mudi se na manikavar. Toda, molči, očka. Molči ti. Da se dobro pripravi. Zvečer, ko vojska poleže. Tukaj, pri tej ograji. Svarun, močni so antje. Veliko vojsko bodo zbrali. Ne bomo se bili z njimi. Zdaj napadajo naše črede, izdajalci. Bratje so nam. Ni se še mesec, dvakrat spremenil, odkar smo skupaj z njimi zmagali Bizantince. Volk je volk, poznam ga. In Viljenca tudi. Bahača. Poglej, jaz ležim že 2 mesece zadona v svojimi vrljimi vojčaki. In čakam in prisluškujem. Daj zaslišim vaše rogove, da se pridružim, ko planete do gora in čez. Toda, vas od nikoder. Ja, imaš prav. Antlovi ovce v Slovinu. Sloven trati puščice nad antskimi kozliči. Tama rana pride, da ne bom gledal sramote svojega rodu. Ne kliči morane svarune častiti. Starešino vele gostom še se danes napotiva do Antov. Objeti mora brata brat in nabrusiti sekire za skupen pohod na Bizanc. Za man boš hodil v Antske gradišče, starešina, rado gost. Zakaj za man? Svarun, na poti tvoje gradišče sem od danskih pastirjev zvedel čudne reči. Kakšne reči? Da, huda reč je vojna. Toda najhujša je vojna med brati. Ne boste se izognili, starešine. Antje so sklenili zavezo z Bizantinci. Kaj? Kako? Z Bizantinci? Kdaj? Ja, kakor sem rekel. Njihovi odposlanci, vodila sta jih Volk in Viljenec, so z Bizantinci podpisali pergament, v katerem stoji, da Antje ne bodo napadali bizantinske države in da bodo carju plačevali davek. Kaj govoriš, Glovar? Kakor sem rekel. Antje so z Bizantinci sklenili zavezo, kateri so jim zato obljubili, da ne bodo stopili na njihove pašnike. In da jih bodo svojo vojsko branili, če bi jih kdo napadel. A kdo bi jih napadel? Da na priliko bi. Perun sam je onečaščen. Bliske na brusinih trešči v brate, ki se koljejo med seboj. Dvignuta se rado gost in dale gost. Starosta! Odmita rod sramote. Starosta! V tej si okraj zriva počivajo strašine in duan. Videti je, da so na poti od dona v Volkovo gradišče. Vsi se vračajo domov.
otvorili z bizantijskimi darovi. Zdaj je prilika, da se iznebite izdajalcev. Napadite jih in pobite. Ne, zdaj je prilika, da se spravimo z njimi. Poslance pošljemo k njim. Kakor sem rekel, jaz sem vas posvaril kot dober in star prijatelj. Dovolj, da se zdaj poslovim. Odhajaš tako hitro. Pod gledišče me čakajo moji vojniki. Moji ljudje mrzijo Ante. In pa ne bi rad, da se nerazsodni zapletajo boj z njimi. Pozdravljen, starosta. Hvala za sporočilo. Pozdravljen. Starosta, morda je to Vukan. Morda kanijo Antija napasti naše gradišče. Kako bi se sicer po vsem tem upali tako blizu? Mislijo, da še nismo spoznali njihovega zahrbtnega dejanja. Morda na kljub temu odpro šesa in se pobotajo z nami. Ne verjamem. Dobro bi bilo, da se mladci pripravijo. Rado, razpošli mladce po okopih. Da, starosta. Vido pa stopita do antskih starešin. Pohitita do njih in oznanjajta mir med brati. Ne varčujta z besedami. Odprita jim oči in povejta, da so jih Bizantinci premagali. Storilo bomo vse, starosta, kar zmoremo. Sem vam prav svetoval, starešina Vok? So vas Bizantinci sprejeli prijazno? So. Pa če sam ne bi storil za svoje prijatelje? In vi, tako mi Atilovega loka, ste moji najboljši prijatelji. Ne, ni mi všeč. Bizantincem ne zaupam. Preveč so nam, so bili medeni z nami. Nekaj so nam prikrivali. In v starosti Svaruno, ne bom mogel nikdar več pogledati v oči. Tega tudi ne boš mogel, starešina. Svarun ne bo več dolgo. Strlo ga je, ko je izginil njegov poslednji sin Istok. Istok izginil? Po vaši skupni zmagi ob Donavi. Nihče ne ve, kaj je z njim. Morda je padel v boju, morda so ga zajeli Bizantinci. Kdo ve? Starosta je ves ključen in žalostni, ker bo izumrl rod Svaruničev. Kmalo ga bo vzelo starega gada. Smili se mi, siri starosta. Ko smo šli v Bizanc, bi mi morali stopiti do njega in mu ponuditi spravo. Zdaj smo blizu njegovega gradišča. Zakaj ne bi bili stopili zdaj k njemu? Zdaj, ko smo sklenili zavezo z Bizancem. Raztrgamo jo! Na Bizance bom maščeval. Združenim Slovenom in Antom Bizantinec ne more do živega. Res je, pravima. Strahopeci. Zakaj strahopeci? Če želimo miru med brati, ponudimo spravo Svarunu. Moder je, mogočen in pošten. Tako praviš ti, starešina, ki verjameš njegovim lepim besedam in sivi bradi. Jaz pa ga poznam, gada. Zavladati vam hoče. Spoštujem te, glavar. Samo tem besedam ne zaupam. Prijateljovi zlati krsti, resnico govorim. Sam sem ga slišal, ko je govoril starešinam. Južno od Donave vlada Bizantinski car, severno od Donave pa bom caroval jaz. In če Antije ne spremejo mojega gospodstva, jih strem z vojsko. Pes prekleti, starešina mi je to govoril. In starešine so mu prikimavale. Zakaj pa mislite, da vas je hotel spraviti na vojno zoper Bizanc? Da bi vam lažje zagospodoval. Kaj govoriš? Če bi bili šli z njim na vojno zoper Bizanc, bi imel lahko delo, da ta čas svojimi mladce zavzame vaša gradišča. Kača, sam naj gre pred Bizanc in Bizantinci naj ga zmeljejo v sončni prah. Modro govori starešina Volk. In mesto, da bi on vzel naša gradišča, bo mi vzamemo njegovega, ta čas, ko se bo pretepal z Bizantinci. Vedo sem, da se starešine rodu Antov ne dajo ukaniti za svojo svobodo. Perun! Zakri si obraz, da ne boš videl boja med brati. Vem, poslal bo k vam od poslanca, da vas pridobi za skupni pohod zoper Bizanc. Če boste zdaj nasedli njegovi zvijači... Ubijemo jih. Koga? Poslance? In tukaj, blizu njegovega gradišča. Rado gost in vele gost, starešini od Slovenov, prinašata pozdrave staroste Svaruna. Privedi jih sem. Modra si je poslal gada, to da volk se kače ne boji. Kaj sem vam rekel?
vidimo srce spinalcu s varunu. Antija, znamo varovati svoju prostost. Prinašava vam pozdrave starosta Svaruna, ki vam želi, naj se vam drvnica plodi kod listje v gozdu in naj ujme prizanašajo vašemu rodu. Zahvaljen za želje, ki se bodo izpolnile, če so tudi v srcu, a ne samo na jeziku. Ali vedno tako sprejemaš vele poslance, starešina Vuk? Povejte, kar imata povedati. Neprijazno je tvoje čelo, Vuk. Ali ti je Morana ugrabila sina, da se tako srdiš? Morana počiva in brusi svoj nož za boljšo žetev. Povejte, kar imata povedati. Naš rod je na posvetovanju starešin sklenil, da vam ponudi roko sprave, ki ste jo, nišče ne ve zakaj, zavrgli, čeprav ste sklenili zavezo z Bizantinci. Tudi to je že izvedel stari gad. Skrivnostnici svoje beseda, starešina. Toda, vem, kaj govorim. In vem, kaj se plete v glavi našega staroste Svaruna. Spregledali smo njegove nakane. O kakšnih nakana govoriš, Volk? Bolje veste kot mi, da hoče Svarun zavladati nad vso zemljo, severno od Donave. Lažeš. Ne govori starešini. Kdo ti je napletel teh laži? Ne govori starešini, da laže. Svarun misli samo na dobro vašemu in našemu rodu. In na to, kako bo sedel na tron in postal despot. Poznamo mi starega gada, kako dobro nam napleta. Zaslepljen si, Volk. Morana ti je zmedla glavo. Boj se, da ti ne zlomi vratu. Groziš mi? Čujta torej odgovor rodu Antov starosti Svaruno. Spregledali smo njegove skrite misli. Premamiti nas je hotel, da bi laže zavladal nad nami. To, da Ant ne prodaja svoje prostosti, povejta mu to. In še to sporočita. Naj si ne drzne Sloven na lov naše gozdove. Naj vaši pastirji skrbno čuvajo svoje črede, da ne zaidajo v naše pašnike. Kaj ti, neosmiljeno jih bomo poklali. Ne bo miru med Sloveni in Anti, dokler bo živel Svarun, ki nam hoče vladati kot despot. Storilo bo sivega očeta. Najprej Istok izginil, zdaj vojna med brati. Ante, zmajva, potem se vrne Vinica. Z menoj pojdeš v gradišče mojega očeta in pozabiš na vse gorje. Pozabim na gorje? Pozabiš, Vinica. Rado ti otre soze in te oči bodo spet veselo gledali na svet, ki ga bo devano zasula cvetja. Gozdovi ozelenijo, zašumejo po mladem vetru, ravnice se pokrijejo sočno zeleno travo. Visoko, Ljubinica, da se bova skrila v njej. Če mi še tebe ne ugrabi Morana. Perun me bo čuval in čuvala me bo tvoja misel, ki bo z menoj. O bogovi, dajte očetu, da bi videl spravo med brati in dajte mu, da v miru preživi siva leta. In ko ste mi že ugrabili brata, ne vzemite mi še rada. Bogovi so te slišali. Bogovi so milostni. Pozdravljena, Ljubinica. Čuvaj se, Rado. Caričinimi dvorjankami. Lepa si in plemenitega rodu. Nisem plemenitega rodu. Moj oče je bil vojak, stotnik. Moja mati pa je bila, kot bi rekel ti, Azmat, barbarka. Da, tvoj oče je bil Bizantinec in junak. Samo njegova krije v tebi. Nič je nisi ohranila od matere, barbarskega rodu. Rod moje matere je slavni starešin iz naroda Sloveno, ki biva on stran Donave. In vendar so barbari. Pa Kristus so bratje. Pustiva, Evangelij, Irena. Naj se pravdajo menihi, prelepa dvorjanka, ki ljubi zmage in zmagovalce. Zakaj mi govoriš to, poveljnik? Če na današnjih carskih tekmah zmagam vse roko strelce. Irena, ali boš ljubila Azbada? Ljubila ga boš.
Reci, povej. Uril sem se in se postil. In zdaj v vseh carskih legijah ni boljšega lokostrelca od mene. Vse zato, da me venča cirkus, da me nagari car. In vse vence in vse nagrade in vso carsko milost položim k tvojim nogam. Povej, Irena, ali boš ljubila Asgarda? Ali boš ljubila zmagovalca? Ljubila bom junaka zmagovalca. Sveta despojna Teodora, carica zemlje in morja, razglašam. Med vsemi lokostrelci, ki so se danes potegovali za naslov najboljšega streljanja z lokom in za nagrade, ki jih je prvemu obljubila njegova milost sveti despot, je doslej najboljši poveljnik carske straže, magister equitum palatinske vojske Asgard. Magister equitum Asgard je kragulju na meti ranil perut in izbil pero. Vse stave nam še stoji. Če ga nihče ne zmaga, bo poveljnik Asgard zmagovalec današnjih iger. Na vrsti je centuriju Augustus Flavius. Centuriju je odstopil. Na vrsti je tračan Zojk. Tračan je odstopil. In dobiš cesarske nagrade. Oh, palača ob morju, 1000 zlatnikov, služba stotnika v carski osebni straži. Bogata bova, Istoče, živela bova bolje kot sam car. Nisem še zmagal, očko. Pa boš? Le pogledaj gospodke iz carske straže. Željoka ne znajo pošteno držati v rokah. In ta barbar, nerodni je ko medved. Ti pa, sedeš na konja, prhneš mimo krgulja kot ptica, izprožiš pušico in cirkus te pozdravi zmagovalca. Kmuješ, barbar? Z lokom? Tekmuje, da. In z lokom seveda ti glista nesnažna. Kaj se vas moliš, no do grob? Dvorjan sem, presvete gospodina carica Teodora. Oj, oj. In prinašam ti pozdrave poveljnika carske straže, Asgarda. Meni, Asgarda? Presvetli magister equitum ti ponuja 30 zlatnikov, če odstopiš od tekmovanja. Odstopi? Zakaj naj bi odstopil? Ne. Zval se je presvetli carski magister. Zval se je, da mi je kdo prekosil. Lepo jedi drugim častnikom, dvorjanim in ponudi denar. Lepo jedi, vzeli ga, bodo už videl. Ja, če razmisliš, Istoče. Modro razmisliš. Sam bolj si nam prigovarjal, Radovan, naj grem tekmovat. Zdaj pa mi prigovarjaš, naj odstopim od tekme. Česa nisem rekel. Lepo mislil sem. 30 zlatnikov. Ne vzamem jih. Te uvoz grškega vina dobiš za ta denar. Lepo nisem prišla v Bizanc vina pit. Bodi pameten in vzemi. 30 zlatnikov. Vsi drugi so vzeli. Povej svojemu gospodarju, naj si obdrži svoj denar. Premisli, barbar. Rekel sem ne. Nam si, Istoče, niti požirka vina ne privoščiš upehanemu starcu, ki te je pripeljal vsem v Bizanc. Ne tarne, Radovan. To bo on, prav gotovo, sam Asgard. Vzemi, Istoče, vzemi! Dobiti, če boš res zmagal, najboljši lokostrelci so zbrani tu. Si ti tisti barbar, ki je odklonil moje zlato? Da, jaz sem tisti. Dram ti 50 zlatih. 100? 100! Moči, Radovane! Obžaloval boš, barbar, da nisi vzel lahko prisluženega zlata. Morda. Torej, zemin polju tot! Napr-
prodaj nismo u Sloveniji nikdar. Si barbar. Hej, istoče. Poglej se zdaj rado van, kako prožijo puščice mladci iz Svarunovega gradišča. Hej. Barbar Isto, ki je bil Kragulja s prvo puščico. S tem je zmagal poveljnika Azbada in postal zmagovalec današnjih iger. Stani, odkot si, barbar? Sloven sem. Severno od Donave živi in pase svoje čredo moj rod. In kje si se naučil tako streljati z lokom? Jelena olovim za hrano družine in medveda ubijem, kadar napade moja čredo. Tako sem se naučil streljati z lokom. Dobro si se naučil. Presveta, despojna. On je zvrst barbarov, ki so pred meseci uničili našo vojsko. Govori Sloven, je to resnica? Njegov obraz ni obraz morilca in roparja. Velik Azbad ni govoril resnice. Irena! Grlica te je odprhutala, dragi magister Equitum. Vzel ti je barbarski kragul. Kračka smo vsi pačim prekleti. Ali veš, kakšne nagrade je obljubil car zmagovalcu današnjih iger? Vem. Tekmoval sem za nje. Torej te imenujem za stotnika v carski paladinski vojski. Iz dvorne zakladnice dobiš 1000 zlatih bizantincev in palača v morju, obljubljena zmagovalcu, je vcej tvoja last. Dajte mu venec zmagovalcu! Ki se zaleti v skalno steno in napraša, ali bo lahko premaknil ali ne.
Ti barbar, ti boš ljubil in si vzel dvorjanko Saričenega dvoru? Svetovit, razjasni mu glavo, da ne zdrvi sam svojo lastno pogubo. Stotnik sem carski osebni stražemar, ne? Videl sem, kako je štrepetala, ko mi je govorila. Kako je polila rtečica, ko sem ji pogledal v oči. Istoče, pojdiva domov. Težave bodo, če ostaneš tu. Ne more, močka. Ne moreš, ker si mlad. Nimaš modrosti. Ti Radovan je ljubil. Toda pevec udari ob strune, zajame pesem iz lepih oči, pa se napoti dalje. Pozadi in živi svobodno. Ej, Istoče, ti nisi pevec, zato so za manj moje besede. Očka, tebi se toži po domu. Pojdi čez domo. Pozdravi očeta in ljubilnica in povej, zakaj ni sina domov. Ponosen bo name Slavun. Domo se mi toži. A ne, kje je pevec doma? Povsod! In nikjer, zato se mi ne toži po domu. Toda ti veš, nihče te ne more ljubiti tako, kako te lahko ljubi edino še tvoje oče, Svarun. Istoče, Bizanc te bo ugonobil. Ma nisi videl, s kakimi pogledi te ogledovala carica Teodora. Preden je sedla na prestol, je bila navadna vlačuga, ki je živela v krčmah pri stanišču. Dosti krat sem bil v Bizancu. Čul sem šepetati ljudi ob vrču grškega vina. Čul sem zgodbe o mladih častnikih in carske straže, ki si jih je poželela carica. Da, da, včasih se je našel kdo, ki se je upr njeni pohotni ljubezni, ker je ljubil drugo in ni hotel postati sužen caričine pohote. Niso ga več videli. Zginil je v ječi po carsko palačo. Meša se ti, Radovan. Sladkega grškega vina si se napil. Nisem se napil, ti kozo zaletavi. Toda moja uho zares repeni po meketanju čred. Moje oči bi se rade napasle zelenih gozdov. Sicem Bizanca. Sinko moj, do grla sit, zato pojdem, takoj pojdem. Ostani tu. Dobro se ti bo godilo. Ostani tu, ostani tu, ti nesrečnik. Z doma si zginil, kot bi se v zemljo drl. Mladci te iščejo po lesovih in ljubinica pretaka solze, ker misli, da so te požrli volkovi ali medvedje. Domov moram in brž moram spet. Če ti ukaže oče, da se vrni, se boš vrnil. Bom, Radovan. Šetka, pa sem se skoraj razcmeril. Sloviva se, Istoče. Daleč so tvoji cilji. Morda jih dosežeš. Radovan te ne pozabi. Vrne se in ti prinese novic doma. Umiri očeta in ljubinica. Če pa se dvigne vojska nad Bizanc, pridi in odgovej. Takrat se vrne s Svarunov silne brate. Kakor sem rekel, ob letu se Radovan vrne. Bodi vojska, bodi mir. Samo če ne omaga sredi polja njegova stara noga. In če ga ne objame boginja hladna Morana. Morana ti prizanese. Zdravstvuj, Radovan. Zdravstvuj, Istoče. Iz njegove glave bi se rodila druga Minerva. Taki uspehi. Kaj sliši? Vse se ga prime. Za večno. Ko bi da bil rojen v Grmu, od barbarske okolje, ampak pri Akropoli, ki? Bil drugi Aristotel ali Aleksander Veliki. Nekaj meseci se naučil vsega, kar se sinovi naših najbogatejših patricije učijo pol življenja. Carica se zelo zanima zanj. Vsak dan moram pred sveti vespojni poročati, kako napreduje v učenju. Dala mu je najboljše učitelje, da ga učijo znanosti in vojaški ved. Njen prejšnji ljubček, Centuriju Flavius, je v nemilosti, odkar je carica takrat na tekmah v cirku se vzrla tega barbara. Toda on, kot da ne vidi in ne razume, če bo tako ravnal še naprej, ga bo pokončalo. Še nihče si ni upal opreti, cesaričini ljubezni. Toda barbar Istok si je predrznil. Pravijo, da ljubi dvorjanko Ireno. Pes! In da mu je Irena naklonjena.
Večkrat sem se slavila. Ni res. Kje si to slišal? Govori se, po dvoru. Ubijem ga. Ne vem, če bi bilo to lahko. Dober je v orožju. Velik vlaga. Spiridion, kaj mi boš danes poročal v barbarskem stotniku? Kako napreduje? Presveta, da je spojna stotnik Orion, ki ga obsijala tvoja milost, napreduje v učenju kot nihče drugi. Učitelji ga skoraj ne bodo imeli več česa naučiti, ker bo vedel več kot oni. Dobro, Spiridion, in kakšen je v vojaških vedah? Boljši kot najboljši častniki pa latinskih legij. Kje je zdaj naš varovanec? Tam, križba, svojo stotnijo. Naj pride sem, videti hočem, česa se ne učil. Čula sem, da želi poveljnik carske palatinske vojske prijme z neko prošnjo. Presveta, despojna, neskončna je tvoja milost. Nevredni hlapec, te prosim, da oprostiš dvorjanko Ireno. Službe in časti na dvoru, ker... Bi otira za ženo. Milostna, despojna, je organila mojo davno željo. Dobro, magister Hekvitum, dobiš jo. Tvoja dobrotivost je brezna, ja, sveta, despojna. Pravijo, da si dober mečevalec, Azbat. Sam, če tvoja milost govori tako. Rada bi videla, kako napreduje v orožju stotnik Orion. Če ga zmagaš, je Irina tvoja. Pred očmi moje svetle carice, bi zmagal Herkula samega. Dajte jim otope meče. Naj gladiatorja zabavata svojo carico. Prijatelje biti, ime ti je kot Apolon. Kaj meniš ti, Menišič? Koga meniš, ministra carica? Barbara Oriona. Pravijo, da ga rada vidiš. Sveta despojna je druga in neosvojena za moj. Sveta despojna se odlično zabava. Dobro, stotnik. Zelo dobro. Dragi magister Equitum, imel si odlično priliko, da se maščuješ za poraz v cirkusu. Nisi je izkoristil. In golobica ti je spet ušla. Da te vse malo očkoduje, naj ti otare prah s čela. No, Menišič, pomagaj poveljniku, da si jo pomore po porazu. Moj poraz, sveta dvorjanka, je bil gost očaj. Že dal časa se nisem vadil v meču, to da odslej. Zakaj se opravičuješ, poveljnik? Stopnik! Vrni se svoj stotniž. Svetli magister Equitum. Ukazujem ti, da se vrni k svoji stotni in nadaljuj z vami. Ostani še tu, prelepa dvorjanka. Ne zapuščaj me tako naglo. Če se želiš, poveljnik? Rad bi govoril s teboj, Irena. Kače na carske prestolu. Pustila je Rena od Azbatu samo zato, ker uživa, če jo muči. In če muči tebe? Kaj govoriš? Kar govorijo vsi. Bez dvorbe, da ljubiš dvorjanko Ireno. Bez dvorbe tudi, da tebe ljubi carica. Žal mi je za to, stotnik, ker si mojega rodu. Ti si Sloven? Rodu slovenskega sem. Jarožir mi je ime. Boril sem se s Varuniči v Paluti, z to stran Donave, proti Bizancov. Ej, bili so sokoli mladi s Varuniči, ki so padli. Ne, ne, pa so jeli Bizantinci. In zdaj služim Bizancov in mnogo drugi z menoj. O, bogovi! Ali te vleče domov? In kako? Zakaj ne pobegnete? Tiho, gospod. Če bi kdo čul, tu Bizanco imajo ušesa tudi zidovi in drevesa. Kaj mislijo drugi vojaki moje stotnije? Gospod, ne smem govoriti. Govori, Jarožir. Kako bi bil izdajalec? Govori, pred teboj ni stotnik, ampak sin Svaruna, Sloven in brat.
Bili smo v Afriki. O, vroče je tam. In spet se čuje, da gremo na boj v Italijo. Nas pa vleče na svobodne dobrave k našemu rodu. Toda, mnogo je bizantijskih taborov tja do Donave in ujeli bi nas. Pa... Če bi kaj jaz z vami? Gospod, če ti veriš, se dvignemo takoj. Miroj, legijo napademo za tebe. Samo reci, za tebe poginemo, če hočeš. Prisezi na bogove, da boš molčal. Prisegam na ognišče mojega očeta, ki je bil starešina. Dobro. Dogovori se, tovariš. Čim več vas bo, tem bolje. Jaz ne skrbim denarja in kom. Ko sporočim, morda kmalo. Morda čez mesece. Udarimo preko gora in obrega med Bizanca. To na noči, Jaroži. Vsa stotija pojde s teboj. O, gospod, srečni dan, ko sem te spoznal. Miroj, ni bodi pripravljen. Pravo klečim pred teboj, tvoj ponižni klapec. In te prosim, samo prijazen na smeh, samo lep pogled na kloni, o lepa dvorjanka. Povedala sem ti že tisočkrat, ne morem. Rajši reci, nočeš, nočeš, ker ljubiš Barbara. Ne razumem te, Azbat. Razumeš me, predobro lepa golovica, tega Barbara, tega psa. Dovolj, pozdravljen, poveljnik. Pobigo Barbara in ograbil tebe. Še enkrat, pozdravljen, poveljnik. Poprosti, nevrednemu hlapcu, o lepa dvorjanka. Srce ni vedelo, kaj ja govoril jezik. Nisem čula ne jezika, ne srca. Ne boj se, Irena. Jaz sem ista, ki te ljubi. Bala sem se, da se je vrnil Azba. Ko sem te videl prej med dvorjankami, sem obljubil devani žrtev, če vidim samo za trenutek tvoje oči. In boginja me oslišala, ter privedla tvoje korake do mene. Irena, bogovi se veseli najene ljubezni. Bogovi so ti naklonjeni, Istoče. In ti si mi naklonjeni, Irena. Irena, v moji stopniji je star vojak, Jaloži. Moji vojaki te ljubijo in spoštujejo, Istoče. Če bi svojimi vojaki v Sloveniji obregnili Bizance, ali bi šla z nami? Tiho, Istoče, tiho. Nikoga ni, da bi nas zlišal. Ali bi šla z nami? Ne vem. Na svobodne dobrave. Tradišče mojega očeta. Ljubim te, Istoče. Med Jelena. Pripravi se, Jelena. Ko sporočim s pismom, pobegnemo iz Bizanca. Kmalo, Istoče. Kmalo. Čim prej. Takoj, ko dobim dovolj denarja in kon. Da vama zasujem, da je žrtvenik zdaroviđen obek uspe. Da. Zasledovali nas bodo. Dobimo se najhitreže konje, kar je premore Bizanc. Mnogo je bizantinskih trdnjav tja do Donave. Večim se izognemo, manjše pa zazamemo na skoku. Skoraj vsa stopnija je z nami. In kakšni vojaki so to. Irena, ničesar se ni treba bati. Da, Istoče. Gozdovi okrog našega gradišča so zdaj zeleni. Naši svobodni gozdovi. In nebo je čisto in jasno. Kot tako boginje, ki se poletne vetre pogovarja z zlatim žitom. Nakloni nam zmago peru, toda bodi prizanesljiv in bese drži na kratko, kajti niso nam potrebni, ko gremo oba izbrati. Svetovit, razjasni glave bratom Antom, da ne bodo več cilili v bratomorni boj. Morana, prizanesi nam,
ne pomakamo radi kopiju u bratovsko kri. Stopi med bratovske bajede vadajnih pomiri, da su im cvetje u srci in v oči, naj se razcveto v ljubezni in v sluki. Nakloni nam zmago Perun, čeprav je ne bomo veseli zmage nad brati. Zmedena je bila tvoja molitev, starosta Svarun. Ne mi, ne bogovi ne vedo, kaj si hotel povedati z njo. Bogovi vidijo srca, ki se ne veseli vojne z brati. Antje so nas napadli, ali se mar naj ne branimo? Ali naj gledamo, kako zažigajo naša gradišča in vodijo devojke v sužnost? Rado, vodi vojsko s preudarkom in s pogumom v srcu. Toda ne pozabi, da se bijete z brati. Ne bodo vaša kopja prizanesljiva. In vaše sekire naj vedo, da pijajo bratovsko kri. Potem bomo izgubili boj. Brzdaj svojo kri, prevroča je starešina velegost. Ne zameri, starosta, toda ali si kdaj čul, da je kdo z božanjem in mehko roko dobil vojno, pravično vojno? Ne, toda kljub temu ste lahko prizanesljivi. Ubranite njihov napad, toda ne koljite jih. In ko jih zmagate, Perun naj vam pomaga. Jih ne preganjajte in ne pobijte do poslednjega moža. Storili bomo tako, starosta. Perun naj vodi vaša kopija in sveto vid vaše misli. Sporočil, da so se Anti zvezali z Bizantinci. Naš prijatelj je. Pozdravljen, sin in starosta. Pozdravljen, Blaž. Staral si se, Svarun, odkar se nisva videla. Žalostno je stisnilo klupčič. Dolgo je že otedaj in od takrat so prišle hude reči nad me in nad moj rod. Ali so ujme udarile vaše črede? Ali ti je bolan sin? Sin mi je zginil lani po zmagi in rod se brani pred napadi Anto. Izdajstvo! Z mečem kaznuješ volka in viljenca! A da bo tekla bratovska kri. Ali so to bratje? Izdajalci! A, Perun, sami si uničimo svoboda. Prečerno gledaš, Svarun. Rad bi ti pomagal. Moja siva glava ni več sposobna pametne misli. Pomagal bi ti, Svarun. Rad bi ti pomagal to, da... Pojdi in pomiri, brate. Če bi poskusil... Glavar, naš rod ti bo pel slavo vnukih in pravnukih, če spraviš Ante Slovenije. Volk in viljenec te upoštevata. Gotovo ti uspeh. Če bi poskusil... Vse, kar imam, je tvoje, če uspeh. Vse moje črede v zemlji. Zemzijo tudi vse, kar ti je drago. Rekl sem, poskusil bi to, da... To, da kaj? Ponujam ti nagrado, ki si jo lahko sam izbereš. Če se spominjaš, starosta, jaz sem svojo nagrado že izbral. Govori. Kraljico Hunom! Izpolni zdaj obljubo, Svarun. Ljubinica bo moja žena in Antje se bodo spravili z vami. Meni ljubinica, tebi mir. Kliči jeze bogov nad svojo in mojo glavo, glavar. Povedal sem ti bil že trikrat, da ljubinice ne dam. Torej, imej vojno, požgana gradišča in devojke v služnosti. Pomisli, Svarun, moja ponudba še vedno velja. 300 kon in čreda ovac. Ljubinice ne prodajem, ne za konje, ne za ovce, pa tudi ne za mir. Pozdravljen, sin starosta! Pozdravljena Istakova sestra, tvoj brat te pozdravlja in ti sporoča, tudi tebi Svarun sporoča, da...
Kaj se godi tu? Zakaj gradišče prazno? Varun, kaj se godi? Vsi so učili, da branijo gradišče pred Anti. Anti? Rekel si Istot, živ je... Anti! To je njegovo delo podretnika Hučkega! Oči, starec! Svarun, praviš, gradišče je prazno. Vedel sem, poznam ga rada. On je nahujskal Anta, on je zakuril vojno! Oči, starec, ali pa drobim glavo, da se zakotali po bregu. Svarun, torej praviš ne. Dobro, potem pa tako. Banabak! Odvedi Svarunovo v Červoj tabor. Tako, in pazi, da se ji ne skrivi niti las na gravi. Svojo glavo si mi porok za njo. Pazi, starec, da se ne nasadiš na ostrini. Varun, ko bo vojna med vami in Anti končana, ti pošljem odkupnino, 300 konj in čredo ovac. Potreboval jih boš, če boš hotel nahraniti svoj rod. Za njim! Mladci, kje ste? Kaj stojite? Za Hunom! Ukradel je hčer starešine! Ukradel je starostino hčer Istokovo sestro po nos rodu! Koga ni? Vsi so šli. Preklet, Tonjuš! Stokrat preklet! Če bi stopil po rada, šel bo za Hunom njegov tabor, razdejal mu ga bo svojimi mladci in otrel ljubinico. Ne, ne, Hun ni neumen. Ljubinice ne bo držal v taboru s Slovenom pred nosom. Proč jo bo spravil? Daleč, kjer ga ne doseže roka Slovenom. Za kam? V Bizancijo bo spravil. In Bizancu je Istok. Istok bo rešil ljubimico iz Kraguljevih kremljev pri Preunu. Istok jo bo rešil. Potrpište okolj na jutranji strani. Straže naj bodo budne in naj sporočijo vsem, kar pazijo. Da, poveljnik. Ne boj se, starosta. Gradišče ne bodo vzeli. Tudi na ravnici nas ne bi porazili, če ne bi prišli na pomoč prekliti Tunjuševi huni. Razbili smo anske vrste. Že smo jih vodili proti gozdu, ko so strani planili na nas punski koniki. Komaj smo se zbegom rešili sem v gradišče. To, da tu si bodo razbili zube v naših okopih in povrnemo jim, pri Perunu maščujemo se za ta poraz. Starosta, svetovit mi je razjasnil misli in pokazal vzhod iz Anke. Poslušaj, Tunjuš bo ljubinico gotovo odvedel v Bizanc. Tam je na varnem. Toda, tam jo isto... Kaj je bile več, starec? Kaj je z ljubinico? Tunjuš jo je vrabil. Toda ne skrbi, starosta. V Bizanc gre z njo. Edino tam se čuti varnega. Tam pa je Istok. Tunjuš. Med tem, ko smo se mi bili s hunskimi koniki, pa spremeteni. Toda vljanem da, čeprav beži z vetrom. Postoj. Braniti moraš gradišče, Rado. Toda ljubilnica, starosta. Tvoja hči in ponos rodu. Radovan ima prav. U Bizanc bo šel s njo. To je edino mesto, kamor v Sloveniji ne moremo za njim. Tam je Istok. Stotnik v carski vojski. Zmagovalec v cirkusu. Junak! Največji vojak pod solcem! O, svetovit! Zahvaljen za sina. Poslednjega. Najdražjega. Hvala ti, svetovit. Vrnem se tja in povem mu, kaj se je zgodilo. Sporočim od starega očeta, naj se ne mordi. Naj se ne mudova vrne na pod domov, kaj ti... Vojna vreme, brati. Čeprav so guljene moje stare kosti, ker niso vajene konjskega hrta, bom jezdil v Sopot. Ne vrnem se brez Istoka in ljubinice.
če dvorjanka Irena ni dobila tvojega sporočila, Istoče? Dobila ga je. Dal sem za dvorjanost in doma in obljubil 20 zlatnikov, če odreda sem. Spiridi, on bi za 20 zlatnikov zatajil svojega boga in prodal carico, če bi jo ga kupil. Toda, caričin vobun in zaupnik je. Kaj lahko, da je pismo nesel carici namesto dvorjanki? Zakaj neki bi ga nesel carice? Dobro veš, da so se caričine oči ustavile na tebi. Kogar si izvoli za ljubčka, gorje moče se ji upre. To ne bo dovolila tvoje zveze z Ireno. Dala je go Aslanom, ki se za manj muči od nje. Tebe pa gječo, če se ne ukloniš. Črno gledaš, Jarožir. Po nepotrebno je za črnogled. Čim pride Ireno odjezdom iz Bizanca, jutri bomo pričakali daleč od tod. Daleč od carice njenega dvora in njenih ječ. Da bi svetovito krenil po tvoje. Pazi, Jarožir, da bodo vojaki pripravljeni za napot. Kaj je? Prišel je nek starec Sloven, pravi, da mora k tabi. Starec Sloven? Bo drugo trado van. Pa vse je nemogoče, da bi se vrnil. Potem sploh ni bil doma. Prijavljaj ga sem. Če je res on, je zelo hitel, da je spet tu. Nekaj se je moralo zgoditi. Nekaj hudega. Istoče! Rado! Istoče! Istoče! Jezdil, jezdil sem sopot! Dva konja sta se zrušila pod menoj. Moja sedala ne ve več, da je moja, ker je kot stara oguljena ovnova koža. Še jezdet postaneš na stara leta, veseli pevec. Čemu si se vrnil? Kako je doma govoril? Moje grlo je prašno, ko velika cesta iz Soluna v Bizanc. Napiješ se sladkega grškega vina, da se ti bo cedilo po bradi. Samo govori zdaj. Utogen si. Človek težko govori, če prinaša... Kaj prinašaš? Težki vesti prinaša Istoče. A vendar... Govori brez odlašanja. Tumoš je ugrabil Ljubinico. In Sloveni se branijo pred napadi Antov. Ljubinica? In Anti? Kje je bil Rado, ko je Tunjoš? Na vojsko je odšel. Tunjoš je nahujskal Ante proti Slovenom. Sedaj se bratje poljejo med seboj. Si bolasi starosta Svarun je bolan na smrt. In ukazuje ti, da se vrni domov. Še prej poišči Tunjoša in osvobodi Ljubinico. Tunjoš? Tu v Bizancu? Mislila sva starosta Svarun in jaz, da bo šel v Bizancu, ker bi bil na varnem svojim plenom. Toda pretentano je stari pesjan, da bori gori za Donavo, za Antsko vojsko. Ve, da Sloveni ne morejo do njega, ker ga čuva živi zid Antov, ki jih Ravjerepnik še sproti ščuva proti Slovenom. Kako veš, da je tunil za Donavo? Jezdil sem Bizanc, kimal v setlu. Daj mi no, vojak, požirek tega vina. Povej, Magno, nimamo časa za povesti. Ma nikjer ni rup pred kozlobedenikom Tunjošem. Če spim, sanjam o njem, če potujem, se mi postavlja pred noge, kakor lačen pes pred gospodarja, kakor da bi vohal svojim prašičim nosom preko sedem voda. Vse je naletim na, kadar sem razorožen. Kaj premišljuješ, gospodar? Koni so pripravljeni in vojaki Sloveni čakajo tvojega ukaza, da jih zajezdijo. Prav. Še pred pomočno stražo, čim pride Irena odjezdom iz Bizanca. Istoče, sinko moj, največji junak si pod soncem, Svarun ozdravi, ko te ogleda. Ante potolčeš in Ljubinico rešiš iz rok pesjana Tunjoša. A zahvaljeni bogovi, zahvaljeni! In če dvorjanke Irene ne bo, če je carica prestregla pismo, ki si ga po Spiridi ono poslal? Potem? Ne, brez Irene ne grem. Ti me tu tem kačem gnezdo. Pa Svarun in Ljubinica? Ne morem rado van, razumi me. Vleče me nazaj med brate. Toda brez Irene ne grem. Dobim jo. Ugrabim jo, z dvora jo ugrabim. Dvorjanko Ireno, težko bo sin Svarunov. Ne pojdeš ven z menoj? Si se oplašil? Ne, če pojdeš ti, se ne plašimo ničesar. To da pravim, težko bo. Gospod, ujeli smo tega človeka. Je plazi se, če smrk, pravi, da ima sporočilo za te. Gospod, izročil sem mi pismo. Zdaj prosim, obljubljenega plačila. Ljubiš ga, ko pride. Prišla je, gospod. V varstvu noči je prišla sem. Moja plačilo, gospod.
Pripravi konje, Jarožir. Še za Radovana. Dobrega in spočitega konja. Taki so, taki. Vsi! Zdaj se bo zakopal ženske, da se jim pozabil na vse okrog sebe. Ne bo pozabil. Pojdi, Radovan, da se odžejaš in si pripraviš konja. Oj, bogovi, zakaj ste zgrnili toliko črne noči na to uro? Da ne vidim neba tvojih očeh, Irena. Ne misli na te se isto. Noč je zagrnila pred zlobnim svetom najno ljubezen. In vendar moram videti tvoje oči. Ni bila moja domovina. Pusti to, junak moj. Noč beži in pripravlja se nevihta. Irena, si dobila moje pismo? Sem. In? Ali pojdeš z menoj? Da, pojdem. O, Irena, vse je pripravljeno. Vojaki smo vedno čakajo. Pri vhodnih mostnih vrati so na straži vojaki iz moje stopnije. Odpravimo vrata, na to se nam pridružijo in še pred zimo bomo domačo gledišče. Najhitrejše konje imamo, kar je premore Bizanc. In česar se mi ni treba bati, Irena. Istoče, na dvoru sem pozabila nekaj reči, ali ne bi šel z menoj konje? Na dvor? Tvoja in moja pogibel. Pusti vse, Irena, ni česar ti ne bo manjkalo, ko bo v domačem gledišču. Moja sužnja Cirila je ostala tam. Rada jo imam in ona mi je vdana in ljubi me. Morala bi vzeti s seboj. Jaro žira pošljem ponjo. Ne bom uverjela, da ga res kličem. Pojdiva ponjo. Le, Irena, čakaj vnajo. Pot, ki je pred nami, je dolga in težko oditi moramo, k nevihti se pripravlja. Pot bo dolga in težka. Tukaj je tako prijetno, stotnik moj. Le, Irena, še pred nevihto moramo iz mesta. Ljubim grom in blisk. Še bolj pa ljubim tebe, junak moj. Čudna si to noč. Kot da te ne poznam. Vendar zdaj ni čas, zato modi se nam. Ostani pa ljubim, vse še za hip. Potem pojdem s teboj kamorkoli. Resnično pojdem, tesneje me drži. Irena. Prekleta prešušnica! Stopnik! Nas obeša po sramotno znamenja dolga rolovnice. Dobi mimo takih hiša in se obrne in pljune. Tvoje! Tako je v nama zvačuvan in mi, Slovene! Prosti nizic, na kolena! Imenujem te za generala pešcev carske palatinske vojske. Za magistra Peditu. Še ta mesec dobiš carski ukaz. Potem, kar se je zgodilo tu, pa molči kot grob. Sicer je po tebi tako resnično, kot stoji tukaj carica zemlje in morja. Magister Peditum si in vstop na dvor ti je prost. Vstop na dvor in moje sobe. V vsakem času lahko prideš k meni. No, molčiš? Kaj je narobe? Če imaš kakšno željo, izreči jo in izpolnjena bo. Kje je Irena? Irena, Irena, tako ti pes! Zavračaš caričino milost in jočeš za dvorjanko. Ne boš je videl več. Kje je Irena? Irenu je odvedel Azbat na svoje posestvo v Solun. Izpolnila sem mu davno željo in mu jo dala. Prestregla sem pismo, s katerim si jo za nocoj vabil sem. Prišla sem sama. Toda tebi caričine ljubezni ni mar. Zavrgel si jo, barbar predrzni. In pokoril se boš za to. Ukrotila te bom. Ireno pa bo ukrotil Azbat. In zdaj, da ne boš motil Azbatovih užitkov, dragi magister Peditu, primite ga! Magister Peditum.
magister žive gnilove boš moji ječi. Če bi bili naši tu, bi udarili, pobili caričino spremstvo in zbežali, še je bil čas. Toda zdaj je prepozno. Iz ječe po carsko palačo se še nišče ni vrnil na beli dan. Da je ni spoznal, da je ni prepoznal. Slep je, ko vsaki ljubi. Če ga osvobodim, sam s temle mečem, isto bo svoboden. Svobode? Dobena, če ne obežimo še to noč. Rekel sem ti prej, pojdiva in pogledaj, kaj počenjate tako dolgo. Pa nisi hotel, nisi hotel. In prislašva ravno še v pravem času, da so videla, kako ga je kača ugriznila. Zdaj je prepozno, zdaj moramo misliti na prihodnost. Trda boj, težka. Psst, nekdo se potika tot okrog. Spiri, John. Ti je prej mojega istoka špeljel v pas. Ubi ga! Stoj, pusti ga. Viridion, ali uvidiš, da si popolnoma v najni oblasti, da te lahko vsak trenutek preseliva k tvojim časti vrednim očetom? Prizanaci mi, gospod. Poslušaj, Viridion, ne želja me po tvoji krvi. Pač pa bi rad sklenil s tabo majhno kopčijo. Viridion, ali bi rad zaslužil 100 zlatih bizantincev? O, gospod. Ali pa 200, morda celo 300. Za 300 zlatnikov storim vse, kar zahtevaš od mene. Na voljo se ti, ukazuj. Ti vidi, pevec, tudi v moji glavi se ukane. Si ču? Če dobro opravimo, dobiš 300 zlatnikov. Če ne, boš končal od tega le meča. Če ne misliš prevarati, se kar pomoliš svojemu Bogu. Še pred jutrom boš praznoval svoj lastni pogreb. Milost, milost, gospoda. Vse storim, ko dokazujeta. Vodi na jo tako, da nas straže ne bodo videle. In zapomni si dobro, čim črneš je po tebi. Straže nas ne bodo opazile. Vodim bo po skritih poteh. Bolje tako kot zlomedanik. Sicer ti bo trda predla. Pojdemo. Dovoli, gospod, še ponižno vprašanje. Kdaj dobim zlato? Ko upravimo, nič prej. Pojdemo. Ukazuje carica zemlje in morja. Kako se zabavaš, magister Peditum? Čestitam. Čestitam na predovanju. Ali se še spominjaš, kako si pahnil iz naročja despojno, pljunil na njeno ljubezen in ju imenoval prešuštnico? Seveda se še spominjaš, si ni pretekli od tega niti pol noči. Je pošla prevzetna sapa barbar. Zdaj morda veš, kdo je despojna in kdo si ti, pes barbarski. Aha, srbijo te roke, da bi objel Reno. Carico pa pahnil po tleh. Ne počakaj, Azba ti jo že potolaži. Čuda, sramnica. Kristus, tvoj Bog te izruči zadnjemu peklu lovača. Zadnji pes barbarih je vredna še od časti od tebe, ki se na prestolu. Dobro, magister Peditum, še si lahko pomagaš. Ostal boš na dvoru, imel boš denarja, kolikor si želiš. Če se račeš od mene? Ti je pošla prevzetna sapa, barbar. Nočeš govoriti. Zdaj morda veš, da sem jaz despojna. Ne bo težka tvoja služba, barbar. Kakšna je? Kaj bom delal? Kaj boš delal? Ubil boš svojo carino. Strano, lača! Ne boš se gledal na barbarski prsik. Na, na prs barbarski! Svetovit, pomagaj mi. Za volje sestre, ki je v služenstvu. Za voljo očeta, ki umira. Za voljo rodu, ki krvavi v boji.
Prihajam na vas, presvetna despojna carica Teodora. Presvetna despojna je bila pravkar tukaj in kot svojena... Bovo! Istoče! Osvobodimo te Istoče! Radovan! Vse je pripravljeno! Tvoja stotnija te še vidno čaka! Straže še niso zamenjene, odkar so tebe prijeli in vrti se. Osvobodimo te in obegnemo iz Sisanca! Delaj, govori boš posle, zdaj delaj! Hvala ti, Radovan! I tebi hvala, Janži! Kaj? Zdodimo s teme? Na, zaprestani stran. Hvala, gospod, prosim, velika hvala. Poljamo. Stoj, si ubegnil pes, tako da moramo meču ne obegni. Življenje, gospod. Samo življenje mi pusti. Pes, zdaj moleduje, prej pa grize v kovok. Ubij ga! Naj živi. Pa da obljubi, da mi začiši reno. Obljubljam, gospod. Tako je pojela ponji v salun. Dobro. Mrtev je. Hvala, Perunov. Zmagali smo. Torej, pojdimo. Istoče, kako se razveseli salun, ko te ogleda? In reno, Albert in ljudje se odvedli v salun. Torej, gremo v salon ponjo. In si polovimo sebe. Ni časa za oklevanje. Brez nje ne grem. Istoče, moraš domov. Groza se godi za Donovo. Kri teče. Ženske jokajo, gradiča gore. Ovce se klatijo brez pastirjev in volkovi jih mesarijo. Zato moraš domov. Naučil si se boja. Zato pojdi zdaj in pomagaj bratom, da vzduši vojsko. Da zatavijo huna, ki ščuje in vojska. Da ga obesijo za pete na hrbet in tako povrnejo mir bratom. Ne trgaj me srca, Radovan. Pametno misel mi je šinila Istoče v glavo. Ti pojdeš domov. Pusti mi reno tem kačem gnezdo. Po Ireno grem pa jaz. Ti, ne boj se. Izmisli si, v kamnju in jo privedem varno. In pazi boš na njo. Bolj kot na mehove z vinom ob mojem sedlu. Glej, Istoče. Ante zmagaš in vrneš Slovenom mir. Ljubinico rešiš, potem pa pridem jaz. Z Ireno, golobico, prisegam ti Istoče, da jo privedem. Peru naj te čuva. Radovan, in bom ne prisegel. Tam se kadijo ognji, ob njih so zasajena kopja, da odpro bratom Antom rane in napoje lastno zemljo z domačo krvjo. Sramota! Kam se nagne Perun? Bogovi bi se morali razjokati in razsrditi nad takim rodom. Perun je z nami. Anti so začeli. Poznate li može starosta Sveruna? Kdo mu more očitati žal besedo? Nihče. Ali ni jokal iz suhih starih oči solze, ko je zvedel o vojski? Ali ni bil poslal z vele gostom do volka in viljenca, da darujemo bogovom dar sprave? Šla sva. Ponižala sva se, da me je bilo sram. Jezik se mu griznil do krvi, sicer bi bil zahrumel in pljunil na volka. Toda svetovit je Ante udaril slepoto. Vrnila sva se v gradišče, in Svarun je jokal še grenkejše solze. Bogovi so z istokom. Častiti starešine, vele ogledni velmožje. Nisem starešina, nisem velmož. Sem pa vojak, ki ni šel za manj v Bizanc. Nisem prišel praznih rok in ne prazne glave. Toda vse darujem na ognjišče svojih očetov za to in edino za to, da posveti svobodno sonce posod, kodr stopa noga moja v rodu. To da pomislite, ali je to svoboda, če dame za god brata, bratce, vražnih, pa jih pretepa po nagih plečih? Sramota, pogibel rodu. Pogibel. Može, poglejte meč, sovražnik ga nosi. Naša knjiga pomakal. Privojeval sem ga, ko smo na begu iz Bizanca,
zajemali bizantinske trnjave. Ali naj ga zdaj nosi roka Slovena dober Anta. Ali naj ga oskrunim z vlastno krvjo. Može vi močite. Ali niso Anti naši bratje? Niso, ker so dvignili kopija zopr Slovene. Ali veste, zakaj so segli posuljica? Volk in viljenec ščuvata. Narod je razburjen. Kdo je nadražil volka? To nas čuva viljenca. Bizanc. Stignili bizantski se radijo domačih prebirov med narodi. Čuvar Slovenov in Anton je hunski glavar Tunjuš. Tunjuš? Tunjuš. Kdo je bil pri mojem očetu in nas čuval na vojzo pre Ante? Kdo je naznanil, da so Anti slenili navezo z Bizancem? Kdo je Ante nagovoril to navezo? In nas čuval na zoper Sveruna in ves naš rod. In zato, če hočemo miru, pogibel njemu, Tunjušu. Pogibel! Zato se vam nudim, da rem tabor Anto, do Volka in Viljenca, dokažem jim slepoto in samem obvezo z oči, ki je nadil hunski glavar Tunjuš. Velmože. Kaj je skladil posvet starešit? Sklenili smo, da ponudimo Antom mir. Svetovit je bil z vami in vam je odahnil modre misli. Ali so poslanci k Antom že odšli? Niso še odšli, starosta. Torej, jim ni treba oditi. Rekl si starosta, da poslancem ni treba oditi? Tako sem rekel. Jaz sam bi lahko gledal starešinom Antom v srce in jim odprl oči. Toda moje oči so pri kraju. Porana stoji za menoj. Že čutim ledeni duh. Moje oči že danes ne bodo več videle zaiti sonca. Zato sem poslal vanski tabor sla, ki naj prosi Volka in Viljenca, da pridejo sam. Vanski tabor ni daleč. Vsak čas morajo priti. Toda, starosta, ali bodo prišli sem, v sredo naših bojev? Prišli so. Dal sem jim besedo, da se ne bo nič zgodilo. Glejte, prišli so. Bodite spravljivi z njimi, da ne bo hudih besed. Posedite, starešine, rodu Anto. Posedite v posvet, kot smo sedeli nekoč. Naj ne bo zla v naših srcih, daj ti. Morana stoji za menoj in me vabi se moj. Bogavi mi ne da do, da bi videl pravo med brati. To da vem, trdno vem, da bo prišla še danes. Med nami bo spet zavladal mir, kajti drugega med Sloveni in Anti biti ne more. In ko ga boste spet imeli, čuvajte svoje slovodna sonce. Oče!
Varun je bil velik starešina. Toda hotel je za gospodovati nad nami. Prišli smo, da se pogajamo z vami. Povejte, kar nam imate povedati. Sicer odidemo brez besed. In meč bo odločil pravdo. Naj govori isto. Naj vam on pove, kdo je kriv spora med brati. Istoča, zravnaj se. Tudi nam je Morana dahnila naravno stolica. In mrzlo nam je zavelo okrog srca. Toda, zdaj gre za rod. Črna tuga se je sejala naša srca. Besi so sejali nesloga in sovraštvo. Zakaj nesloga? Okot sovraštvo. Kaj bi imel rod Anto od tega, če v dolgotrajnem boju premaga Slovene, ali če Slovene premagajo Ante? Kaj? Vprašal vas. Kaj pa bi imela babratska rodova, če se zopet strnete v en krog in skupaj zmagata skupni sovražniku Bizancem? Ej vam povem še to, kdo je bil tisti, ki je zasejal seme razdorami od babratska rodova? A starešina Volk to dobro ve. Pa je preveč Volka, da bi vam to povedal. To je bil hunski glavar Tunjoš. Ne verjamete? Vprašate, zakaj bi bil Tunjoš to storil? Za zlato, s katerim ga obsul bizantinski car. Meje bizantinske države so varne, če se mi brate kolemo pred seboj. In zdaj zato, da se bo Tunjoš kopal bizantinskem zlatu, naj mi prelivamo našo kri. Nikdar, velmo že. Preveč krvi je preteklo, ko smo se skupaj borili proti Bizantincem. In premalo imamo, da bi mi bratje prelivali med seboj. Mladič, dosita si se nažel olja Bizancov, da se ti valja jezik po čeljusti. Zamamil si narod sladkim jezikom. Toda, Volko, ti ne boš prešteval dlake. Volk te ogrizne. Velmo že, poglejte ga. Kdaj je starostoval deček narodu? Nikoli. Kdo govori zamamne besede? Kdo si drzne staviti velevajoče na svete svobodnim starešinam? Niče. Lažete! Zdaj ste čuli zamektati kozliča in vi ovnič red ste umoknili. Za jezik primem tega kozliča, za roge ga ne morem, ker jih še nima in vam ga pokažem. Ta mladič je služil bizantinskemu carju in pocedile so se mosline po tronu. Zato se je vrnil, da nam zavlada in zacaruje kot nesplot. Nigdar! Mi smo svobodni! Smrt gospodu! Mirujte! Mirujte! Prišli smo kot poslanci. Veste pa zdaj, kdo naj odloči pravdo? Kdo naj dokaže, da je Ant svoboden? Boj! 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 Boj, pokaži mi isto, če je politikom! Pripravite rože za boj! Ne bodo dolgo čakali! Tunečok Korenico je mala Boki. Vojvoda, sinko moj, raznežil se bom, ko te gledam junaka. Zakaj si potrt Istoče? Zmagal jih boš. S temi junaki boš zmagal. Rado vam očeta ni več. Še vez moram. Bogovi niso hoteli, da bi gledal bratomorno vojsko. In ljubinice nismo našli, pa se jam Tunečo skriva. Zato pa sem jaz izpolnil obljubo in Irena je... Kje si jo našel, ali živo? Govori. Pusti, da povem besedo do konca, kot otrok babico siliš vame. Rekel sem, da sem izpolnil obljubo in... Ej ti, prinesi mi medice. Vina tako nimate. Očko. Aj, mršiš obrvi mladec. Ni všeč hodi za njo in jo išči, kakor je iskal stari Radovan in se na tem potu postarajo truda. Ne draži me. Sicer se spozarjam, da imaš sivo brado in ti pretresam kosti. Pi, dobra in sladka je medica. Dobra in sladka medica. V Bizancu bi si z njo roka umival. Vino, mladec! Akšen junak, pa si da še vino nimaš. Pa kljub medici ne bodi ohol. Bove, kje je Rena, kje se je našel? Istoče, ne govori, da sem ohol. Sicer ti rečem, da si nečimljenih, ti, ki tako govoriš z menoj. Le nosite se, mladci. Po pravici vam rečem, da le stari voli potegnejo po klancu na vzgor, če še nisi pozabil Istoče. Ne bil bi ti izmaknil glave iz precepa, da ga ni izmaknil stari Radovan. Pove, kje je Irena. Čas je drag in nevaren. Tak, najprej našel sem jo. Kje si jo našel? V Solunu, tam kamor jo odvedel Azbad. Azbada ni več, to ti tudi sam dobro veš. In potem?
Potem sem jo preoblekel v fantiča. Fantiča, zakaj? Zato, ker vem, kaj so ukane in ker ti tega ne veš. Očka, še enkrat ne draži me, povej brž. Potem sem uredil vse tako, kot je bilo potrebno. Kako si uredil? Preoblekal sem jo v fantiča in potem so se napotila... Ma ne skoči mi v besedo, pa očka, prosim. Potem, tak, privedel sem jo. Hudi! Tudi še je prišel volko na pomoč. Udari s konjenico Istoče. Pripravite kopja bran. Konjenico razbijemo mi. Pa je izginil ko veter. Ma naj grem za njim, mo pripovedujem med tem, ko se on pretepa z Huni. Irena pa čaka za gričem in se trese od strahu, ko sliši bojni hrup. La, pogumna je grlica. Niti enkrat ni zastohala na celi poti. Niti enkrat. Vredna je onaka, ej. Pa daga pijača. Privele so. Tako storim. Pozni rodovi mi bodo hvaležni in pesmi bodo peli o godcu Radovanu, ki je prinesel Slovenom najžlatnejšo pijačo na svetu. Ej ti, če, vino bova imela vihra vihrala, če. Šetek naj jih potiplje. No, z Bogom Radovan, pripravi se na pot k očetu. Se ga mar bojimo. Pomoč pokličem. Ide, kam bežiš? Rado, kaj iščeš tukaj? Kako je z bojem? Skoraj, okončan. Antje se komaj še opirajo. Toda Istoka in Tunušen se v bojni vidli izgubili sred oči. Tunušen šoter išče. Tam je ljubilica, gotovo je tam. Zmagali smo, pa že tega se devojka me vidra. Ne oponašaj, starec, nisem privoli, da bi se poslušal. Ali nisi nekdaj dojel, da se ne vrneš brez ljubilice? Si pozabil? Sam, kako... Ma sem mar samo zato na svetu, da vam bom lovil izgubljene devojke in vam jih vodil v gradišče. Par sem po vrsti. Oni se bodo vojskovali, stari Radovan pa naj pestuje njihove golobice. Potročil se, vse Radovan. Potročil? Jaz potročil. Pridi, greva v gradišče, ki nekaj je isto. Kam beži, barbar, kam? Ljubilnica! Rado, vojna je končana! Bratje, stoj, stoj, vojna je končana! Vojna je končana, stoj se! Vojna je končana! Ljubilnica, Rado! To pismo bo dobilo besene sloge! Bratje, vojna je končana! Bratje, vojna je končana! Staro Slovenjenec! Žalost se bo stisnila, ko je zriš, da je podrušil hunski potem Tunjoš. Podrešni Bog vaše in naše svobode. Tunjoš nam je bil prijatelj in zaveznik. Toda žalost se te ne sledi veselje, ko je zriš, kaj govori to pismo, ki se gleda na izdajalski prsih pasi na Huno. Starešina Bog ume brati bizantinsko pismo, pokličite ga, naj prebere to pismo, ne sloge. Volka ni več. Padejo v boju. Tolmače, imaš kozernika, naj ti čita on. Carska pisarna sporoča, vsem trnjam po mezi, traci in iliri, naj Tunjoša sprejmejo, če pride kot zaveznika Bizanca, naj ga varajo kot vrlega državljana. Zakaj on je razvojil barbare, Slovene in Ante? Njegovo delo je, da je varna bizantinska meja na severu v času, ko se bije boj za Italijo. Ukana,
Ni u kana staro stavljenec. Delo bogov je. Poglej, pečati same carske pisarne. Carske pisarne? Tunjoš, prekleti! Čuli ste stropene besede bizantinskega carja? Bratje, tako mi naših bogov ne prepirajmo se. Združimo se na maščevanje naših očetov in bratov. Preko Donave zdaje žito zrelo posečimo ga, pogibamo Bizancu! Pogibamo! Preko hemo bizantinske države maščevanje in pene naše geslo! Donaj poveljuje! Istok! Starosta! Starošine, dalje ogledni velmože! Vojvodstvo mi poverjate. Ali veste, da ima vojvoda velike dožnosti? Vemo, da ima vojvoda trde pravice. Vemo. Zato jih izvršuj. Torej sprejemam poveljstvo nad bratsko vojsko. In vam prisegam na grobove vaše. Na vilo naših logov. Na kosteh padlih bratov vaših. In svojih. Da vas povedem na maščevanje. Kakršnega še ni vršil, ne Sloven, ne Ant. Istoče! Irena! Daš Bog mogočni, ki odpiraš roke in seješ setve in polniš hrame, ki plodiš črede vlac, in pitaš goved. Zahvaljen. Zahvaljen v Veles, ki čuvaš pašnike. Hvala tebi, Perun, ki si ustavil bese nesloge in nadel vrh Morani, da nam je prizanesla. O svetovit, ki gleda z enim očesom po vsej zemlji, pregnal si srd iz bratskih src. Hvala vam, bogovi, hvala za spravo med brati. Kako je zelo srca.